26-letni Matic Kaker prihaja iz Rateč in je gluh od rojstva. Ko je bil star leto in 4 mesece, so starši ugotovili, da je gluh. Tako se je začela njegova zgodba s polževim vsadkom. Porajtali so pa tako, da se nisem odzival na zvokove, ko so me vedno klicali, vendar sem se odzival na vibracije. Na to pri 16 mesecih so me poslali v bolnico v Ljubljano. Tako so porajtali, da sem gluh in to 100% seveda. Pri 21 mesecih sem bil pa operiran. Prej je čisto normalno, ker smo živeli v leseni hiši in je čutil vedno vse vibracije. Potem sem pa zanalašč balone za njemu pokala in ni slišal. Tako da smo šli naslednji dan takoj k zdravniku, nas je poslal naprej v Ljubljano in so se začele te preiskave. Takrat se sprašuješ, kaj si naredil narobe, si ti kriv ali nosečnost kriva. Vse sorte ti gre takrat po glavi, ne. Šele potem, čez par let, ko smo delali te genske preiskave, smo ugotovili, da je bilo to v genih, da je imel vsak otrok možnosti 50%, da bi bil gluh in Matic je gluh, Anže ni, hvala Bogu. So nam predlagali, da je to rešitev za njega, da dobi polžev vsadek. Mislim, da je bilo sreča edino to, da je bil še sin Anže takrat majčken, da nisem se mogla nobeni žalosti preveč prepustiti, ampak smo zborbali to in takoj, ko so nam povedali za to operacijo, za polžev vsadek, smo delali vse na tem, da bo čim prej operiran. Ta operacija je bila eden pomembnih trenutkov v Matičevem življenju, vendar so se takrat tudi začeli izzivi in prilagajanja. Moral se je naučiti živeti v svetu zvokov, katerega prej ni poznal. Drugi dan v bolnici nam je padel iz postelje, ker je bil zelo živahen otrok. Potem pa, ko smo prišli domov, ko je po enem mesecu dobil zunanji del aparata, smo začeli loputati z vrati, kričati, zato da je on se začel navajati na zvoke. Je bilo po eni strani smešno, zanimivo, po drugi strani stresno, ampak čez 4 mesece po operaciji se je on začel odzivati na svoje ime, tako da smo vedeli, da smo na pravi poti. Polžev vsadek mi je res zelo pomagal, ker živim res normalno življenje, imam vse. Sem naredil osnovno šolo, srednjo šolo, tudi izpit. Hodil sem v navadno šolo, sem bil za slišečimi vedno, z gluhimi nikoli. Bil zelo pomagal, so me tudi vsi ful sprejeli, kakor treba. Imam tudi take bližnje prijatelje, to, da me tudi sprejmejo, ko sem gluh, recimo, ko gremo na morje, na bazen, ali pa ko sem prenočil po prijateljih, ni bilo nobenega problema. Ne slišim dobro, ko vsi govorijo. Lani sem bil operiran in sem bil tako več kot en mesec brez polžjega vsadka, sem bil gluh in je bilo res zelo čudno zame, ker nisem navajen na to. Vedno sem bil zmatran, zaspan, rabil sem kakšne zvokove. Saj ful dobro berem z ust tudi. Starša sta si seveda tudi z rokami malo pomagala. Bil sem tudi na pijači z prijatelji, smo tudi žurali skupaj, sta se zmeraj takole, smo se lepo komunicirali. Če je bilo treba, so mi 5-krat skozi povedali, ni bilo res panike. Matic je hodil v redno osnovno in srednjo šolo. Zdaj je zaposlen kot natakar v gostilni in je športno aktiven. Vključen je v nogometni klub in pri vsem tem ga gluhota ne ovira, temveč nanjo gleda zelo pozitivno. V osnovni šoli so me malo počasi zafrkavali, vendar smo se tudi ujeli z nekaterimi. V srednji šoli pa ni bilo nobene probleme. Všeč mi je bil tudi zelo v srednji šoli. V službi pa nikoli ni bilo nobenega problema. S šefom smo se takoj uskladili, povedal so svoje probleme. Gledajo name kot normalnega človeka. Sem natakar jaz v gostilni, kdaj pa kdaj za kakšno mizo 2-krat, 3-krat rečem, če kaj ne slišim dobro. Kakšnih zelo velikih predsodkov ni bilo nikoli. Tudi šolo s surdopedagoginjami, zavodom smo vedno lepo sodelovali. Bila je pa ena anekdota, ko je bil star 3 leta, je imel še čist
prvi aparat je bil še na ruzak narejen, da je v zadnji skozi ruzak nosil za baterije in programe. Me je enkrat sredi vročine poleti en ata zelo ukregal, zakaj otroku dajem ruzak, če je tako vroče, ne. Preden sem mu jaz razložila, da je to slušni aparat, potem smo se vsi smejali. Drugače pa kakšnih zelo hudih stvari nismo imeli, same pozitivne stvari s polžjim vsadkom. Ko sem pa nogomet začel trenirati, to je bilo približno 7., 8. razred, smo se s trenerjem takoj probali uskladiti in smo takoj zrihtali vodni aparat, pa kakšno čelado, da se lahko odigral. Med tekmo kar se bolj slišim, vendar dobra plat je pa to, da razumem šport, če ne se pa pol pogovarjam med polčasa. Imam psa doma, je treba skrbeti seveda, dostikrat hodim malo v hribe, večinoma pa kakšen fitness ali pa ostali šport, kot so futsal, badminton, nogomet. Matic se sporazumeva predvsem v govornem jeziku. Vključen je bil tudi v slovensko futsalsko reprezentanco gluhih, ki ni bila njegov prvi stik z gluhim svetom. V gluho skupnost se je prvič vključil, ko se je udeležil košarkarskega tabora za gluhe in naglušne otroke. Če se pa z vami pogovarjam z gluhimi, pa probavam pa še znakovno, čeprav ne znam tako dobro. In zaradi tega bi se fura začel učiti, bi šel na tečaj kretanja, da bi se lahko pogovarjal še z ostalimi prijatelji. Smo naredili tisti prvi tečaj, potem smo mogli nehati, ker smo mogli govoriti z Maticom. Zdaj pa od lanskega leta, ko smo bili na Poljskem, na futsalu, me je pa spet zamikali, da bi se vsi šli spet to učiti, da bi lahko komunicirali tudi z vami, z ostalimi, ki so gluhi, ki ne slišijo dobro. Ko sem pa prvič prišel v futsal z gluhimi, mi je bilo zelo zanimivo. Kako to eno besedo nekaj poveste, pa smo se pa lepo komunicirali, pa takoj smo se ujeli, pa so me tudi kdaj kaj naučili kretati. Bi se res želel rad tole. Če imate možnost, da se odločite lahko za polžji vsadek, se odločite, ker še vedno ima več priložnosti v življenju kot slišeči fant zdaj Matic. Se soočaš s kakšnimi izzivi vmes, ampak mislim, da je boljše za njega. Sem res zelo ponosna na svojega sina, da je toliko dosegel že v življenju. Naredil šolo izpit za avto, služba ima, razume se z vsemi, zelo je srčen človek. Samo vztrajaj pa ne obupaj, vedno dobrega kaj naredi, ko se bo vse vračalo. Matic danes živi polno življenje. Gluhota zanj ni ovira, ampak je del njegovega vsakdana.